Lepo pozdravljeni v novi epizodi PEFcasta. Danes je z mano dr. Tomaž Petek, profesor slovenščine, že dolga leta zaposlen na Pedagoški fakulteti, v kratkem pa, še enkrat iskrene čestitke, postal je profesor, doktor, torej redni profesor za slovenski jezik. Danes se bova pogovarjala o učitelju kot jezikovnem zgledu oziroma učitelju kot zgledu, pa še posebej učitelju kot jezikovnem zgledu. Mogoče nam za začetek poveš, kaj raziskuješ, kaj so tvoja področja raziskovanja, tista ključna, ki bi jih želel izpostaviti? Ja, v svojem znanstveno-raziskovalnem okolju se ukvarjam z govornim nastopanjem vzgojiteljev in učiteljev, pa tudi z didaktičnimi izzivi poučevanja učiteljev razrednega pouka. Zdi se mi pomembno, da so študentje dobro opolnomočeni s področja jezika, z vsebinami, ki so povezane s tem, ker se vsakodnevno s tem srečujejo. Govor je naše osnovno sredstvo, zato je še toliko pomembnejše, da so opolnomočeni glede tega. Se pa ukvarjam tudi z vlogami slovenščine v vzgojno-izobraževalnem procesu, pa tudi z javno podobo jezika. Veliko je teh širših tem, vse skupaj pa grejo v en skupen cilj, k večji ozaveščenosti uporabnikov jezika. Mogoče sem takole zames, kaj bi rekel, ker raziskuješ to področje, kakšna pa je ta ozaveščenost, recimo po tvojem mnenju, vzgojiteljev, učiteljev? Jaz bi si želel, da bi bila boljša. Ko gledam prakso, če kdo ve, s katerim namenom ga poslušaš in ocenjuješ, se bolj potrudi. Seveda pa je pomembna tista spontana, vsakdanja, realna komunikacija. Ta bi lahko bila po mojem mnenju boljša. Če bi moral eno področje raziskovanja prav izpostaviti, da se ti zdi tudi iz prakse, da ugotavljaš, da so največje potrebe, recimo, kaj bi bilo to? Glede na to, da smo učitelji, pa tudi vzgojitelji, zgled za učence, za otroke, bi morala biti javna podoba jezika na visoki ravni, da bi bili vsi sposobni preklapljati iz neke pogovorne različice v knjižno, takrat, ko se od njih zahteva. To bi bilo najboljše. Se pravi, ne znajo preklapljati iz enega koda v drugega, iz ene situacije v drugo in potem dobimo mešanico nečesa. Učenci pa to spremljajo, dobijo neko prakso, neki zgled in potem to sami širijo naprej, kar pa ni vedno najboljše. Se strinjam tudi s tem, da imamo s tem težave, moram povedati tudi, ko sem poslušala tvoje predavanje, za nas je bilo zelo poučno, vsak se zamisli pri sebi in mislim, da bi tudi mi na fakulteti morali večkrat poslušati takšna predavanja, da tudi mi ozavestimo to. Zdaj me pa zanima, rekla sva, da bova izpostavila učitelja kot zgled oziroma jezikovni zgled. Kaj bi zdaj rekel, kaj je tukaj najbolj pomembno, kako se mora učitelj nekako kot zgled vesti? Ja, najprej se je treba zavedati, da zgled ni neka splošna predstava o nečem. Pravi pomen dobi s to transferno močjo, s prenosom na učenca. Učenec mora to najprej sprejeti, se tega zavedati, to vklopiti, vnesti v svojo prakso in jo tudi živeti. Je pa pomembno, da učitelj ali pa vzgojitelj ali pa če greva širše, kdorkoli, ki javno nastopa, govori smiselno, razumljivo, zaokroženo. Kaj mislim s tem? Ko rečem, da je treba govoriti smiselno, se moramo vedno vprašati, s katerim namenom želimo nekaj sporočiti. Kaj je tisto, kar želimo sporočiti, pa tudi tema mora biti jasna. Ko govorimo o tem, da je treba biti razumljiv, moramo imeti pred seboj vedno naslovnika. Njegove sposobnosti, njegove zmožnosti in vsebino je treba njim prilagajati in ves čas spremljati, kako nas dojemajo. Je pa dobro, pravzaprav zelo pomembno, da govorimo tudi zaokroženo. Včasih želimo neko informacijo takoj sporočiti in začnemo z bistvom, z jedrom, pa je seveda boljše, da začnemo z nekim uvodnim delom, ki ima napovedno naravo. Ko povemo, o čem bo v nadaljevanju govor, v jedrnem delu vse skupaj razvežemo, povemo bistvene poudarke. Pomembno pa je, da imamo na koncu tudi neko sintezo, sklep, zaključek, če želiš, v katerem glavne poudarke še enkrat osvetlimo na drug način. Tisto, kar bi želeli, da otroci, učenci, kdorkoli nas posluša, ve, si zapomni in potem uporablja v praksi. Zdaj si pravzaprav govoril o pripravi na učne ure, se pravi, ker vsi uporabljamo slovenski jezik v slovenski javni osnovni šoli. Si predstavljam, da tudi študente pripravljaš tudi na to, kako se pripraviti, pa me zanima, kaj meniš, kaj je tvoja ocena,
Koliko časa to vzame, naprimer, učitelju ali pa vzgojitelju, da se na tak način, kot si zdaj povedal, pripravi, da je smiselno namenjen? Ja, to je odvisno od tega, koliko odgovornosti ima do tega področja, kak je njegov splošen odnos do jezika, pa tudi koliko se zaveda pomembnosti vsega tega. Največkrat se zgodi, da grejo vzgojitelji v igralnico, učitelji v razred, kar tako, iz danes na jutri, brez posebne priprave. Vsi se bolj ukvarjajo z vsebino, manj pa z govorno-izvedbenimi merili, o katerih bo verjetno kaj več povedala tudi v nadaljevanju. Vzamejo si več časa takrat, ko vedo, da jih bo nekdo hospitiral, opazoval, ko ravnatelj pride v to sredino. Realnost pa je taka, da se mi zdi, da si vzamejo premalo časa in za načrtovanje in potem za poudarke, za samo refleksijo. No, pa lahko mogoče še malo bolj natančno zdaj pojasniš, kar si že omenil, tudi, ker so zelo različne naloge, ki jih imajo učitelji, če mogoče si lahko še malo natančnejši. Glede na to, da sva govorila o tem, da mora biti vzgojitelj, učitelj ali pa katerikoli drugi strokovni delavec zgled, je prav gotovo pomembno, da ta govori tekoče, čim bolj naravno, prosto, razločno. Kaj bi lahko rekel o tekočem govorjenju? Da se nam ne zatika, da ne uporabljamo mašil, da ne ponavljamo besed ali besednih zvez, da je naš govor tekoč. Potem pa pride na vrsto merilo naravnosti. Tukaj pa imamo vsi težave. Zakaj? Zato, ker je knjižni jezik umetna tvorba. Ne naučimo se ga z rojstvom, ampak dobimo izkušnje, ko vstopimo v šolo, ko vstopimo v neki organizirani proces, ko poslušamo radio, televizijo, ko beremo. In to so vse situacije, na katere se je treba vnaprej pripraviti. Imamo določene zakonitosti, ki jih je treba upoštevati, in ko vse združimo, se velikokrat zgodi, da govorec, učitelj, kdorkoli ni slišati naraven. Moramo pa imeti veliko priložnosti za govorno nastopanje, veliko različnih situacij, tudi pred poslušalci, ki so bolj množični, in s tem pridobimo izkušnje in se potem tudi to merilo izboljšuje. Dobro pa je, da učitelj govori prosto, s tem kaže svojo usposobljenost, svojo suverenost, svoje poznavanje področja in tematike. In nenazadnje je pomembno tudi to, da govorimo razločno. Včasih se nam zdi kaka stvar zelo samoumevna, misli nam švigajo že naprej, že na druga področja, pa kako besedo zamomljamo, ne izgovorimo vseh glasov in na to sploh nismo pozorni. Če bi poslušali posnetek svojega govora, bi hitro ugotovili, kje bi se še lahko izboljšali. Imejmo v glavi to, da bomo govorili tekoče, da ne bomo uporabljali mašil, da bomo čim bolj naravni, čim bolj pristni, ker takšni bomo dosegli največji učinek pri poslušalcu, pri učencu, pri otroku. Pa da bomo govorili razločno, tudi dovolj glasno in da bomo upoštevali še druga merila, če bova o njih spregovorila, tudi na ravni nebesednega jezika. Pomembni so tudi slušni oziroma zvočni nebesedni spremljevalci. Kaj je to? Intonacija, poudarki, register, hitrost, barva glasu. Zakaj je to pomembno? Zato, da smo zanimivi za poslušanje, da motiviramo poslušalca, da se ne dolgočasijo, da ne delajo drugih stvari, da nimajo časa klepetati. Da smo bolj zanimivi. Nenazadnje si tudi več stvari zapomnijo, če je pozornost in zbranost večja oziroma boljša. Dobro je tudi, da upoštevamo to, da je očesni stik izjemno pomemben pri sporazumevanju z učenci in z otroki. To je pravzaprav logično, samoumevno, ampak če se začnemo v to poglabljati, pa to še zdaleč ni tako. Vsak poslušalec naj bi imel občutek, da je sporočilo namenjeno njemu. Ko smo v kaki zadregi, ko nismo pozorni na očesni stik, se pa velikokrat zgodi, da nam ta uhaja po prostoru, v kako mrtvo točko, v zapisano predlogo. To ni dobro. Pomembno pa je tudi, da uporabljamo kretnji rok. Z njimi dodatno podkrepimo povedano. Mora pa biti vse to, kar sem omenil, uporabljeno do te mere, da se ne zgodi protiučinek, da se poslušalci ne začnejo ukvarjati s tem, kaj mi dejansko počnemo, ampak da je to podporna dejavnost, ki omogoča boljše razumevanje in s katero dodamo tudi neko pristnost, neko angažiranost za tisto, kar povemo, ker moramo biti do teme naklonjeni, do poslušalca naklonjeni, spremljati odzive in se samo reflektirati. In z vsakim naslednjim nastopom poskušamo prejšnje napake odpraviti in svojo podobo izboljšati.
Se zelo strinjam, zdaj mi odzvanja več stvari. Prva, ker sem si zelo zapomnila od tvojega predavanja, ker sem rekla, ker sem ga poslušala, je bila ta uporaba mašil, ki potem, ko poslušaš vse, kako govoriš, vidiš, da jih uporabljaš in da je bolje biti nekaj časa tiho. To nam je zelo težko, da zberemo misli in da nadaljujemo, se mi zdi, da to je treba trenirati. Druga stvar, ki bi jo pa rekla, je pa tole, tudi te kretje, se pravi, zdaj nekateri razlagamo z rokama, nam je to naravno, nekateri pa ne, je pa nekako bolj ponazoriš, pa včasih na kakem javnem nastopu se prav opazi, da so naučene kretnje. Mogoče v tem kontekstu zdaj vse skupaj, če povzamemo, kakšna je bila zdaj tvoja priporočila za učitelje? Mogoče povežeš malo s tem, kaj na fakulteti pridobijo, kakšno znanje v zvezi s tem, kaj lahko potem v praksi, kaj bi priporočal? Ja, najprej moramo biti vedno teoretično dobro seznanjeni z merili za učinkovito, zanimivo, jezikovno pravilno govorno nastopanje. Dobro je, da imamo najprej pod nadzorom teorijo. Hkrati se je pa treba zavedati, da so izkušnje tiste, ki nam pomagajo pri čim boljšem govornem nastopanju. Idealnih govorcev ni, so lahko boljši, so lahko slabši, ampak več kot imamo priložnosti za govorno nastopanje, boljše nam bo šlo. Bolj bomo suvereni, bolj bomo odločni, lažje se bomo znašli in tudi, če se nam bo kdaj kaj zapletlo, se bomo poskušali odplesti na tak način, da poslušalci tega ne bodo opazili. Zelo pomembno pa je tudi, da ne rečemo pri sebi dobro je, ampak da ves čas iščemo priložnosti za izboljšave, da smo samokritični in hkrati, ko smo samokritični, tudi odkrijemo svoje šibka področja. Ali je to naše področje pravorečja, ali je to slovnica, ali je to fluentnost besed. Kaj je to? Ugotoviti moramo pri sebi in na tistem področju delati, se izboljševati in ne vreči puške v koruzo, da tega ne zmoremo ali pa še slabše, da to ni pomembno. Potem pa moramo najti način, kako bomo to izboljšali, hkrati pa se moramo ves čas zavedati, da smo neke vrste javne osebnosti in tisto, kar mi povemo, lahko vpliva tudi na druge. Zavedati se moramo, da smo zgled vsem, ki nas poslušajo in to mora biti naše vodilo. In ne smemo biti užaljeni, če nam kdo kaj reče, kdaj, da ni v redu in da bi bilo lahko boljše. Tudi če je z laične perspektive. To je včasih še boljše, še bolj spontano. Človek pogleda vase, se zamisli, hkrati pa mora potem iskati možnosti, priložnosti, kako stvari izboljšati. Zdaj smo se nekako osredinili predvsem na govor, smo rekli govorni zgled, seveda pa z roko v roki je tukaj zraven še pisno izražanje. Morda še kakšen poudarek v zvezi s tem, Očitno mora biti zgled tudi na tem področju zagotovo. Seveda, ogromno je situacij, v katerih tudi učitelj vsakodnevno tvori zapisana besedila. Elektronska pošta nas je preplavila, pravzaprav nas je okupirala in mislim, da ni dneva, ko ne bi poslali vsaj enega elektronskega sporočila. Potem pa učitelj piše najrazličnejša vabila, obvestila, zapisnike, priprave. Ogromno je besedilnih vrst, s katerimi se srečuje in ker se od njega pričakuje neka norma, neka pravilnost, je zelo nerodno, če se na te stvari ne spozna. Učitelj mora najprej zaradi svoje lastne samopodobe obvladati te stvari, ker jih lahko samozavestno pošlje naprej. Ogledalo človeka, pa tudi ustanove, iz katere pošilja, so njegovi pisni izdelki. Če imamo te pisne izdelke na vsakodnevni ravni v razredu, pa je še toliko pomembnejše, da so jezikovno pravilna, ker jih učenci ves čas spremljajo. Če bodo videli pravilno zapisana besedila, se bodo tudi iz tega posredno lahko veliko naučili. Če bodo pa ves čas spremljali ene in iste napake, pa jih bodo delali tudi sami in se jih sploh ne bodo zavedali. Brez slabe vesti bodo uporabljali neke napačne vzorce, misleč, da so pravilni. Zato naj bi se vsak učitelj zavedal tega, da mora tvoriti jezikovno pravilna besedila. Sem sodi pravopisna ustreznost, slogovna ustreznost, slovnična ustreznost in tudi vsebina je pomembna. Pravzaprav je vsebina najpomembnejša, ampak to se od strokovnjakov, od intelektualcev, kot so učitelji, pričakuje. Vse, kar sem omenil zdaj, kar se tiče pravopisa, slovnice, sloga in podobnega, pa je nadgradnja, ki je nujno potrebna in ti področji gresta z roko v roki. Na obe stvari moramo biti
pozorni. Pa se mi zdi, da so učitelji premalo kritični, zato ker jih premalo ljudi opozarja na napake, ki jih delajo, in oni potem pravzaprav delajo ene in iste napake in se tega sploh ne zavedajo. Tukaj bi bilo treba narediti še en korak naprej, da bi vsak najprej za seboj večkrat prebral besedilo, ki ga tvori, da bi ga poslal tudi komu drugemu neformalno, ker vse ponavadi so vzorci v teh zapisih podobni. Da se tistih temeljnih napak odvadimo in da jih ne delamo, je že veliko. Potem pa vsak zase naredi še neki pregled nad tem, kaj se dogaja narobe, katere napake se ponavljajo, z željo, da se vsakič naslednjič to odpravi in da od sebe dajemo neka jezikovno pravilna besedila. Jaz se zelo strinjam, se mi zdi zelo pomembno, da tisto, kar učitelj zapiše, da je ustrezno. Me pa zanima, kaj pa je tvoje mnenje v zvezi s tem, da si pri tem pomagajo s kakimi digitalnimi orodji, ki preverijo pravopis, pravilnost zapisanega in na ta način izboljšujejo svoja besedila? Vsaka stvar, ki nam pomaga pri tem, da smo boljši, je dobrodošla. In več kot je teh možnosti, več je tudi možnosti, da bomo tvorili jezikovno pravilna besedila. Seveda stvari ne smemo izrabljati, zlorabljati, ampak jih v namene učenja in izboljšave svojega lastnega pisanja lahko brez slabe vesti uporabljamo. Meni, na primer, osebno pomaga že to, če tebi pišem elektronsko sporočilo, sem vedno zelo pozorna, 3-krat preberem, če sem napisala ustrezno. Kaj pa, mogoče še tole omenimo, danes je ogromno komuniciranja, mladi komunicirajo prek različnih omrežij in ta pisno izražanje, če lahko temu sploh rečemo še pisno izražanje, kratice, popačenke, angleški izrazi, sploh ne veš pravzaprav, kaj bereš. Se ti zdi, da je v tem obdobju zdaj še toliko bolj pomembno, da je učitelj pozoren na pisno izražanje, recimo pri urah pouka? Vsekakor. Vse to, kar si omenila, zelo negativno vpliva na javno podobo jezika. Mladi nimajo občutka, kdaj je treba jezik uporabljati v pravilni obliki in kdaj je lahko ta oblika tudi ohlapnejša, bolj sproščena. Ampak ker uporabljajo toliko teh novomedijskih pripomočkov in naprav, tudi izgubijo občutek za to, kaj je pravilno. In nimajo prakse. Oni ne pišejo na roke, pišejo na računalnik in premalo pišejo. Premalo tvorijo nekih daljših, kompleksnejših besedil in ne pridobivajo izkušenj. Še tisto, kar so se naučili v osnovni šoli, naprimer, potem zaradi neuporabe pozabijo. In ko pridejo na fakulteto, se velikokrat zgodi, da morajo tvoriti tudi kompleksnejša besedila v sklopu seminarjev in ko pridejo na koncu do diplomskega ali magistrskega dela, se pokaže ta primanjkljaj. Mogoče jim niti ni zameriti, da je tako, ampak spodbude iz okolja, od učiteljev in drugih strokovnih delavcev pa morajo biti ves čas prisotne. Če človek nekaj večkrat sliši, če je večkrat na določeno stvar opozorjen, je manjša verjetnost, da bo to izpustil. Mogoče se bo pa kdo zamislil in upošteval vse te nasvete. Mogoče še zdaj pri svojem delu študenti, ker delaš na različnih smereh in na predšolski vzgoji, razredni pouk, logopedija, surdopedagogika. Kaj opažaš pri delu študenti? Kje moraš dati recimo večji poudarek? Govor, pisno izražanje? Že star pregovor pravi, da je neka navada železna srajca. Če ima nekdo nekaj v sebi, se težko spremeni. Sploh čez noč, pa tudi na daljši rok. V čem imajo težave? Če greva najprej na govorno področje. Vsi prihajajo iz bolj ali manj izrazitih narečnih okolij in okolja, v katerih je treba govoriti knjižno, zborno, so redka in tudi priložnosti ni veliko. Narečna melodika se sliši skoraj pri vsakem študentu, čeprav naj bi bil knjižni jezik nevtralen. Enako naj bi se slišal pri tistem, ki prihaja iz Murske Sobote, kot pri tistem, ki prihaja iz Kopra ali iz kateregakoli drugega območja z Republike Slovenije. Narečna melodika je gotovo tista, ki dela težave vsem po vrsti. Potem pa težave delajo tudi najrazličnejše stavčne strukture. Delajo krnitve končnih in nekončnih samoglasnikov, predloge narobe izgovarjajo, pogovorne izraze uporabljajo v knjižni izreki ali pa se trudijo govoriti knjižno, pa jim to ne uspe, pa imamo neko polovičarstvo. To je na primer težava na govornem področju. Na pisnem področju pa so še vedno zelo velike težave pri uporabi vejice,
Priznam, da so pravila precej zapletena, ampak enkrat je treba reči bobu bob in se stvari naučiti, najprej teoretično in potem praktično in biti na to pozoren. Že včasih so rekli pred Kiko, ker dače vejica skače. To še vedno velja, čeprav je še cel kup drugih pravil in okoliščin. To se je treba naučiti. Tako kot se je treba naučiti poštevanko, se je treba naučiti tudi odnosov, relacij, zadev znotraj jezika. In prej kot to usvojimo, boljše nam bo šlo. No, ko si ravno omenil narečja. Dostikrat se študenti predšolske vzgoje pogovarjamo o tem, lahko v vrtcu uporabljajo narečje, ne smejo uporabljati narečja. Gre pa seveda vprašanje iz tega konteksta, otroci se učijo jezika, pridejo po 1 letu ali pa po 3 letih iz okolja, kjer se morda govori samo narečje. In zdaj, če vzgojitelj ne bi uporabljal oziroma uporabljala narečja, morda otroci ne bi razumeli, na kakšen način morda ti svetuješ študentom in študentkam, kako vključevati narečje ali ne. Ja, v sklopu didaktike imamo zelo jasna načela oziroma merila. To, kar vzgojitelj ali učitelj govori v razredu, rečemo, se imenuje pedagoški govor. Ta se na eni strani razdeli na spoznavni pedagoški govor, na drugi strani pa na odnosnega. Spoznavni govor je takrat, ko učitelj ali vzgojitelj učencem, otrokom posreduje znanje svoje stroke, ko jih uči nekaj novega, ko želi uresničiti cilje po učnem načrtu ali iz kurikuluma za vrtce. Takrat, ko jim pove nekaj novega, ko jih želi nekaj naučiti, se od učitelja, vzgojitelja pričakuje uporaba knjižnega jezika, najstrožje različice zbornega jezika. Ko učitelj ali vzgojitelj z učencem, otrokom uraduje, sočustvuje, ko ga pohvali, ko ga graja, ko so neke spontane situacije, pa se ta lestvica knjižnosti lahko niža. Nihče ne predpisuje, da mora v teh okoliščinah strokovni delavec govoriti knjižno. Mora pa biti sposoben preklapljati iz enega koda v drugega in presoditi, kateri so tisti govorni položaji, v katerih se zahteva knjižna izreka in kateri so tisti, ki so lahko bolj sproščeni. Seveda pa nikakor, da bi celotno dopoldne ali ves čas učitelj ali vzgojitelj govoril knjižno. To ni naravno. Hvala. Tudi na ta način, to sicer ni moje področje, ampak jim poskušamo pojasniti, podobno je tudi, se pravi, če imamo otroka, ki govori tuj jezik, da pri prosti igri, sploh če ste na primer 2 otroka iz istega okolja, in tudi dopustimo, da lahko uporabljate, najbrž se strinjaš. Vsekakor. Mogoče, če zdaj smo rekla govor, pa pisno izražanje, mogoče še par besed o zastavljanju vprašanj. To je tudi nekaj, kar je dostikrat spontano, ne vedno premišljeno naprej, pa bi bilo najbrž bolj ustrezno, da bi tudi zastavljali bolj ustrezna vprašanja, da se tudi na to pripravimo. Ja, praksa kaže, da vzgojitelji in učitelji največkrat vprašanja s kateregakoli področja zastavljajo spontano. Vemo pa, da moramo imeti v ozadju, v svojem mentalnem slovarju neko didaktično strukturo, neki model, ki nam govori o tem, kaj je dobro, kaj je tisto, kar pozitivno vpliva na otroke in na učence in na njihovo razmišljanje. Vsekakor je dobro, da ne zastavljamo vprašanj samo na nižji ravni in da poskušamo pri otrocih, pri učencih spodbujati razmišljanje tudi na višjih ravneh. Najlažje je zastaviti vprašanje v smislu, kaj se je dogajalo v besedilu, kaj si je učenec zapomnil, da samo zreproducira tisto, kar je slišal ali prebral, pa tukaj ni učinka. Mi moramo učencem zastavljati tudi vprašanja na višjih ravneh. Če na primer za osnovo vzameva Bloomovo strategijo, pri analizi mora učenec odgovoriti tako, da nekaj ali nekoga med seboj primerja, da išče podobnosti ali razlike, da izrazi svoje mnenje, da vrednoti določeno stvar, da naredi sintezo, da na podlagi tistega, kar je slišal, o čemer se je pogovarjal, ustvari nekaj novega. In da to lahko stori, mu mora vzgojitelj ali učitelj zastaviti primerno vprašanje. Dam na primer konkreten primer. Imamo neko dopoldne v šoli, učitelj vpraša učence, kaj ste pa vi delali včeraj popoldne doma? Pripovedujte o tem, kaj ste delali. To je pravzaprav najslabše mogoče vprašanje, ker bo učenec samo po nekem časovnem zaporedju uredil misli in predstavil dogodke, ki so se mu zgodili. Na isti način bi lahko učitelj vprašal, kaj ti je bilo včeraj všeč, kaj bi spremenil, kaj bi ti naredil drugače, kako je bilo v primerjavi s prejšnjim dnem in bi skozi tak pogovor
dobil iste informacije, ki jih je želel. Kar nekaj raziskav je bilo narejenih tudi v sklopu študija pri mojih študentkah o zastavljanju vprašanj vzgojiteljev in učiteljev. Vzorci so bili najrazličnejši, od manjših do večjih, od tistih, ki imajo veliko delovne dobe, do tistih, ki so šele začetniki. Izsledki pa so skrb vzbujajoči. Isti. Večina vprašanj se zastavlja na nižjih spoznavnih ravneh, tista vprašanja na višjih ravneh pa so minimalna ali jih sploh ni. Treba pa je povedati tudi, katere so pozitivne lastnosti vprašanj. Zakaj sploh spraševati? Učencem, otrokom pravzaprav v prvi vrsti dajejo zgled, kako sploh zastaviti vprašanje. Vprašanje nam da neko oporo za razmišljanje, za vrednotenje o določenih stvareh, tudi za urejanje misli. In to je izjemno pomembno področje, ki ga z malo truda lahko prenesemo na višjo raven. Opažiš, da imajo tudi študenti težave z zastavljanjem vprašanj, naprimer pri pisanju seminarskih ali potem raziskovalne vprašanja? Mi jih o tem veliko učimo, o tem se veliko pogovarjamo in upam, da je izplen tega že boljši, kot je bil pred časom. Je pa težava študentov tudi ta, da takrat, ko je to v središču, ko se o tem govori, stvari razumejo, potem se pa pozabijo. In tukaj je naša vloga, da jih vsi učitelji, ne glede na to, kateri predmet poučujejo, na to opozarjajo. Na pomembne stvari, da jih večkrat slišijo, da jih ponotranijo, da jih ozavestijo in da jih potem prenesejo v prakso. Saj, ko enkrat nekaj usvojimo, potem lahko tudi s pridom uporabljamo. Ja, se mi zdi, ker vse to, kar si zdaj povedal, če bi rekli, učitelj, profesor slovenskega jezika prav in potem pa seveda vsi ostali tudi ves čas vse in marsikdo bi zagotovo rekel, to je pa preveč, mi moramo misliti pa še vsebino, tudi sama študente pri mojih predmetih, ki so pedagoški, večkrat opozorim, omenim, a se niste o tem pogovarjali že prej, in da jih spomniš, da morajo jezik misliti tudi, ko pišejo poročilo pri, predmetu predšolska pedagogika ali pa seminarsko, pri katerem koli predmetu. Pa če zdaj nekako povzamemo vse skupaj, morda za zaključek poveš, kaj zdaj ti vidiš kot svoje, zdaj rekla, poslanstvo oziroma katere so tiste vrednote pri študentih, ki jih želiš nekako razvijati s svojim delom? Mislim, da je treba najprej na to stvar pogledati širše. Spoštovanje je ena izmed vrednot, ki mora biti obojestranska. Profesor spoštuje študente in pričakuje se tudi nasprotni odnos. To se mi zdi zelo pomembno. Potem se mi zdi pomembna tudi dostopnost, ki jo profesor nudi oziroma omogoča študentom. Pa potem jasna pravila igre in jasna navodila, kaj se od koga pričakuje in na kak način. Jaz pa študentom vedno povem, da morajo imeti določene cilje in kako bodo te cilje uresničili, zato tudi načrt. Saj veš, kako pravi tisti pregovor, da cilj brez načrta ostaja samo na ravni želje. Jaz bi si želel, da študentje pridejo z namenom na fakulteto, da študirajo, da se čim več stvari naučijo, da so vedoželjni, da dajo osnovi dodano vrednost in tudi svojo perspektivo. Ne samo, da rečejo, samo da bo to minilo, to pa mene ne zanima. Poskušajmo najti v vsaki temi, ki je za učitelja ali vzgojitelja pomembna, nekaj, kar nas bo motiviralo in poiskati smisel, da bomo to spravili tudi v prakso. Vsekakor pa se mi zdi, da moramo biti na obeh straneh tudi človeški. To je tisto, kar daje od dela odnose pristne in se mi zdi tudi ozračje, klimo med enim in drugim sprejemljivo, tako da lahko vsi sobivamo v istem prostoru, vsi z željo, da bomo rekli, da se trudimo za neke uspehe vsakega posameznika. Vsak si želi biti uspešen, vsak si želi biti viden, vsak želi svoj košček v nekem prostoru pod soncem in zato se moramo truditi vsi, da bi temu cilju in tej težnji tudi sledili. Super. Hvala, Tomaž, za tale pogovor. Mi bomo dodali tudi povezavo do članka, v katerem si lahko vsi zainteresirani in upam, da ste vsi zainteresirani. Preberemo še kaj več o tej res pomembni temi in tudi ohranjanju pravzaprav slovenskega jezika na nivoju, kot je. Hvala še enkrat. Hvala tudi tebi, Sanja, za povabilo in hvala za ogled vsem tistim, ki so naju spremljali.